zaslonih televizije Slovenija. Sicer pa sodeluje 182 drsalcev iz 40 članic Mednarodne drsalne zveze. Prvič je prvenstvo v Washingtonu, desetič v Združenih državah. Spremljali bomo najprej par Katarina Berankova od Odlabola, vendar za začetek naj na hitro povem o dveh slovenskih nastopih. Gregor Urbas je bil 13. v kvalifikacijah, 23. v kratkem programu in gre torej v finale. Po noči bo po našem času, vodi pa Plušenko. Kopačva je po noči opravila svoj prvi nastop, bila prav tako 13. v svoji kvalifikacijski skupini. Zdaj jo čaka kratki program in boj za 24-tirico, ki si jo je Gregor Urbas že izboril. Pri ženskah Kvonova in Sukuri zmagovalki skupin, sicer pa zelo poostreni varnostni ukrepi v in okoli dvoran, v hotelih, v avtobusih in še kje, vendar o tem kasneje po nastopu Katarine Berankove in Ota Dlabola, ki sta bila 10. po kratkem programu.
Škoda za nekaj napakic po dobrem začetku so sledile in verjetno je prav tisti padec posledica slabše predstave Čehov, ki smo ju spremljali. Deseta po kratkem programu, šesto svetovno prvenstvo je to za njo, petkratna državna prvaka Češke. Trenirata v Rusiji, v Sankt Petersburgu. Na začetku sta naredila kombinacijo dvojnjak in potem iz korakov še dvojni tolup. Drug ob drugem trojni tolup, vendar žal padec, najprej le dvojni twist, uspešno vržen trojni salhov, dvojni aks, lepe pirujete, lepi dvigi, čeprav sta pri enem imela rahle težave in nekaj od tega bomo videli tudi zdaj. Najprej za začetek trojni tolup. Uspešno. Videli smo tudi neko nerodnost pri drsanju nazaj, Katarina padla. Morda prav zdaj le, bodite pozorni. Kaj se je zgodilo? Desno nogo je nekako spodvilo, morda je bilo kaj na ledu. Vsaka drobna stvarčica je zelo nevarna in lahko povzroči to, kar se je sedaj le zgodilo. Tule vržen trojni tolup. Dobro začela, vendar pa, pogledajte, potem znova padec. Torej dva padca Katarine Berankove in verjetno bosta tule lep dvig. Tudi ob koncu vrščena nekako tako, kot sta bila lani v Naganu na svetovnem prvenstvu 11. To je bila tudi njuna nasploh najboljša uvrstitev na svetovnih prvenstvih. Letos v Malmeju januarja na evropskem prvenstvu 6. mesto in morda še uvrstitev lani na olimpijskih igrah 8. Kvaliteta drsanja in programa sicer zelo dobra, vendar pa tokrat nista najbolje opravila. Tudi malce razočarjena je seveda videti na obrazu obeh. Tule še rako udarec, s katerim se je Katarina kaznovala, tamle desno Ivan Rezek, trener. 4-4 do 5-2, ocena za tehnično vrednost za ta par. Naj povem še to, da je Berankova nekoč tekmovala tudi sama vse do leta 91. Potem pa nekako leta 97 tale par, ki ga spremljamo. Je najboljši rezultat, posamično pa je 10.